Robert Golob, predsednik vlade, lepo pozdravljeni v Pomurju. Sicer kar redko pridete k nam. Kako to je? Murska Sobota res tako daleč od oči, daleč od Ljubljane? Jaz mislim, da sem zdaj prav v Murski Soboti v tretje, odkar sem se odločil, da sem šel na politično pot. Vmes sem bil tudi v Lendavi dvakrat, tako da ne bi se čisto strinjal. Je pa res, da je Pomurje v resnici, odkar je avtocesta, bistveno bliže, kot je bila prej. Se spomnim, ko sem bil državni sekretar pred 20 leti in sem imel iti na pot v Lendavo, ker je bila nafta Lendava takrat pomemben gospodarski subjekt, je bilo to bistveno težje in bistveno dlje od Ljubljane, kot je danes. Tako da mislim, da je kar blizu. Obiskali ste splošno bolnišnico Murska Sobota, zdaj še zdravstveni dom Murska Sobota. Kaj se po vašem mnenju glede teh dveh primerov lahko slovensko zdravstvo nauči iz teh dveh ustanov? Jaz sem se danes prav z veseljem ogledal obe zdravstveni ustanovi. Moram reči, da sem bil navdušen na tem, kar sem videl. Pomurje je na nek način v resnici lahko za zgled dobrih praks celi državi. Tako na področju primarnega zdravstva, kjer je dostopnost do družinskega zdravnika najvišja v celi državi. Nikjer drugje ni tako visoka kot ravno v Pomurju. Na drugi strani tudi nova pridobitev v bolnišnici, predvsem negovalni oddelek, popolnoma nov, ne del tudi prenovljen, je tudi zelo pomembna pridobitev, ker ravno na tem področju, kjer se cela država sooča z izrazitim pomanjkanjem, Pomurje prednjači. Hkrati sem bil pa seveda tudi zadovoljen, ko sem bil seznanjen z njihovimi načrti na področju srčnih obolenj, in smo tudi te načrte podprli po novem katetrskem laboratoriju s koronografom. Tako da jaz mislim, da se zelo lepo razvija obe inštituciji, da investicije potekajo, nekatere so že zaključene so v rokih in znotraj sredstev predvidenih, tako da jaz bi si samo želel, da bi tudi v ostalih regijah lahko si ogledoval tako imenitne inštitucije kot v Pomurju. V luči tega se dotakniva še povečanja produktivnosti v zdravstvenem sektorju. O tem je zdaj bilo veliko govora, tudi v senci stavke zdravniškega sindikata Fides. V javnosti so zaokrožile tudi informacije o nagrajevanju tistih zdravnikov, ki delajo več. Na kakšen način je bilo to mišljeno? Jaz mislim, da je šlo za šum komunikacij, ki je bil kasneje odpravljen. Jaz sem povedal, da je ministrstvo zagotovilo sredstva za spremljanje obremenitve zdravnikov. To je prvi korak. Mi moramo biti v stanju zmeriti, koliko so posamezni zdravniki in timi obremenjeni. Potem bomo lahko na podlagi teh meritev vzpostavili normative in standarde in šele, ko bo to vzpostavljeno, bomo imeli nek temelj za nagrajevanje. Je prvi korak, se zdaj izvaja, je nujen, bo trajal nekaj časa, je pa lahko potem to način, kako tudi pridemo do tega, da bodo dejansko tisti, ki so bolj predani, ki več delajo, lahko tudi ustrezno nagrajeni. Da. Pa pomeni delati več tudi dvig kakovosti storitev? Zdravstvenih storitev? To sta dva sicer na videz ločena, pa vendar povezana elementa. Zakon o kakovosti je zdaj v javni obravnavi, kakovost je izjemno pomembna v zdravstvu, nenazadnje obstajajo inštitucije, ki opravljajo bolj zahtevne in manj zahtevne, obstajajo inštitucije, ki dlje časa zadržujejo paciente in tiste, ki jih manj časa. Kakovost je vse to in pa predvsem je skrb za pacienta. Ja, in jaz si želim, da bi bila na koncu ne samo katerakoli storitev, kar je danes je plačana katerakoli storitev enako, da bi bilo pri plačilu za storitev kakovost imela, da bi imela bistveno večjo težo. V to diskusijo imamo tudi z zdravstveno zavarovalnico in upam, da bomo v naslednjih letih ta korak tu naredili. Kakšno rešitev vidite za prekinitev zdravniške stavke? Rešitev je vedno ista in to je skupni dogovor o plačni reformi, pogajanja s 46 sindikati, če odštejem Fides, ki se jih ne želi udeleževati, torej s 45, potekajo zelo intenzivno, se na nek način bližajo sklepni fazi, zato sem optimist, da bo do tega dogovora tudi do poletja prišlo. In znotraj tega dogovora, kot poudarjam že ves čas, bo tudi dogovor o zdravstvenem stebru. Fides ne sme in ne more biti privilegiran pred ostalimi zdravstvenimi delavci, pred negovalnim osebjem, pred medicinskimi sestrami in tudi ostalimi zdravniki in ne bo. Dogovor za zdravstveni steber bo v celoti, ker edino to lahko deluje. Zdravstvo temelji na timih, tudi danes sem se v to prepričal in tudi reforma znotraj zdravstvenega stebra bo za celotne time izvedena istočasno.
Dotakniva se še energetike. Predsednica države je te dni pozvala k transparentnemu obveščanju o gradnji JEK2. Sama podpira jedrsko energijo, pravi pa, da javnost ni dovolj obveščena. Kaj menite o tem? Jaz mislim, da ravno to, da je to izjavo dala, pove, da je ravno v tem primeru JEK2 največja možna transparentnost o projektu. Projekt ima časovnico, po kateri bi bil zaključen nekje do leta 40. Mi se pa že v letu 24 pogovarjamo celo o posvetovalnem referendumu, ali nadaljujemo s pripravami na projekt. Namen te vlade je samo en. Na eni strani zgraditi brezogljično družbo. Za brezogljično družbo potrebujemo brezogljične vire. Jedrska energija se v tem trenutku kaže kot eden pomembnih temeljev brezogljične energetike. Ali smo v stanju dejansko zgraditi novi blok jedrske elektrarne, ki bo izpolnjeval tudi ostale, ne samo brezogljični vir, ampak tudi ostale zahteve, kot so naprimer, da bo zgrajen v času, ki bo predviden, in pa predvsem znotraj sredstev, ki bodo na razpolago, in temu primeru, ali bo cena električne energije res ugodna ali ne. Na vsa ta vprašanja bo pa moral dati odgovor investitor oziroma razvijalec projekta, to je Gen Energija, državna služba, ki na tem že dela. Jaz sem prepričan, da do časa referenduma, da takrat imamo še 6 mesecev, bodo vsi ti odgovori javnosti predstavljeni, ker sicer dejansko ne bi mogli se pošteno odločati. Po vseh informacijah, ki jih imam, jaz sem tudi z vodstvom o tem že govoril, mi zagotavljajo, da bo te informacije v času javnosti predstavljene. Tako da me ta del o transparentnosti pri tem projektu res ne skrbi. Projekt se pelje popolnoma drugače, kot se je peljal na primer projekta TEŠ6, kjer so se stvari skrivale, tudi referenduma ni bilo, še manj kakšnega zakona o njem, tako da jaz sem popolnoma miren. Kaj pa finančno? Je Slovenija sposobna nositi? To je eno od vprašanj, ki se pojavlja že ves čas, in točno na to vprašanje pričakujem odgovor strani investitorjev. Na kakšen način sestaviti finančno konstrukcijo? Finančna konstrukcija je, kaj so viri sredstev na eni strani, na drugi strani pa tudi, kdo bojo investitorji. Nikjer ne piše, da je lahko investitor samo slovenska država, in zaenkrat se proračunska sredstva sploh ne predvidevajo. Tako da časa je dovolj in sem prepričan, da bomo te odgovore. Mogoče, če še samo obrnem vprašanje, pa drugače zastavim, pa je Slovenija sploh lahko preživi brez jedrske energije dodatne? Moje osebno mnenje je, da je jedrska energija nujen sestavni element naše bodoče energetske mešanice, še posebej zaradi to, ker če želimo iskreno res preiti na brezogljične vire, potem moramo elektrificirati vso energetsko porabo, kar pomeni, da se bo poraba električne energije v naslednjih 15 letih izrazito povečala. Recimo, da se bo podvojila, zaradi tega, ker bomo vse ostale sektorje iz plina, iz nafte preklopili na električno energijo, kar pomeni, da bomo imeli veliko potrebo po novih virih. Verjamem, da so obnovljivi viri lahko pomemben element, ne pa celota. In enako verjamem tudi za jedrsko energijo. Po zadnji anketi Dela bi na volitvah v Evropski parlament Gibanje Svoboda pristalo na drugem mestu za SDS. Bi bili s takšnim rezultatom zadovoljni? Jaz pravim, da če bomo dosegli 2 poslanca, je to tisti minimalni uspeh, s katerim smo zadovoljni. Seveda vsak je pravilno, da cilja više od tega, kar v nekem trenutku mu obeta. Tako da počakajmo na rezultate. Jaz sem prepričan, da bo Svoboda zdaj v kampanji ljudi znala nagovoriti na pravi način, da bo znala ljudi prepričati, da je Evropa nekaj izjemno pozitivnega za Slovenijo in da ne ljudje volijo tiste stranke, ki dejansko zagovarjajo več Evrope, hkrati pa tudi več Slovenije v Evropi, se pravi svojo glavo v močnejši Evropi, ker pa sva že v Pomurju. Jaz si bom upal zdaj izpostaviti izjemno dobrega kandidata, imamo iz Pomurja, Mateja Graha. On je pri nas na drugem mestu in verjamem, da je to mogoče prvič priložnost za Pomurje, da dobi svojega poslanca tudi v Evropskem parlamentu, tako da ne zapraviti. Zelo mlad kandidat, tudi Irena Joveva, zelo mlada kandidatka, trenutna evropska poslanka. Kam ste ciljali s tem, da ste tako visoko uvrstili, torej mlade kandidate? Jaz sem se zdaj letos, ko imamo 20. obletnico, uspel prepričati, kako pomembno je krepitev naše prisotnosti v Evropski uniji ravno za bodoče generacije. In zato smo hoteli dati priložnost, da se v imenu Svobode v Evropski parlament uvrstijo mladi kandidati, ki razumejo izzive prihodnosti. Zato stavimo na mladost in
verjamemo, da je tudi to pravi recept, da bomo tudi Evropo uspeli na ta način okrepiti. Ko ste že v Pomurju, pa čeprav redko, no vi pravite, da ne tako redko, vas moramo za konec vprašati še o potencialih pomurske regije. No? Kje jih vi recimo vidite ali pa kako lahko mogoče regija izkoristi neke priložnosti, ki jih morda ponuja tudi Evropska unija? Torej, Pomurje ima na nek način kliše, da je slovenska žitnica, to za sabo ne potegne nujno visokih številk o dodani vrednosti, ker kmetijstvo pač žal ni tako področje. Ima pa Pomurje sploh v zadnjem času, moram reči, da sem bil zelo zadovoljen, ko sem to videl, vsaj dve veliki priložnosti. Ena od njih je zdravje, ne boste verjeli, ampak dejansko je zdravje oziroma področje zdravstva lahko zelo dobro področje, ne nazadnje tudi veliko zaposlenih, za bodoči razvoj. Seveda vedno prisegam na razvoj z znanjem in ravno zato sem bil zadovoljen, ko sem danes poslušal načrte, kjer govorijo o razvoju specialističnih storitev, ki zahtevajo ogromno znanja. Na drugi strani pa ne morem imeti mimo napovedane investicije v Lendavi, kjer Lek oziroma Sando napoveduje svojo največjo investicijo, ki bo ravno tako temeljila na znanju in sodelovanju z ustreznimi inštitucijami. Tako da razvoj, jaz jih imenujem ekosistemov, na eni strani zdravstva, kjer se začne v srednji šoli in tudi tukaj moram povedati, da bi rad pozdravil dogovor, ki je bil sprejet z Ministrstvom za vzgoj in izobraževanje in zdravstveno šolo, srednjo zdravstveno šolo o prizidku, o novi telovadnici v Murski Soboti. Spravi, ekosistem na področju zdravja in ekosistem na področju farmacije sta dve izjemno veliki razvojni priložnosti in kot država bomo tu naredili vse, da ta dva ekosistema podpiramo še naprej. Samo na znanju lahko temelji prihodnost. Vse ostalo je žal kratkega daha, kar se kaže tudi v primeru Murske Sobote in preteklih gospodarskih družb. Bo vaša vlada ustanovila pokrajine? V tem mandatu ne verjamem, tega se niti nismo zadali, je pa res, da sem že na začetku povedal, da so naši načrti za 2 mandata, tako da mislim, da je prihodnji mandat bo pa ustrezen za to. Hvala za pogovor. Hvala tudi vam.